Živijo, moje ime je Sašo in pravkar sem se pridružil Lidlovi ekipi ustvarjalcev kulinaričnih vsebin. Ej! Kdo spoh sem jaz? Mogoče me nekateri poznate iz Masterchefa ali pa iz kulinaričnih spletnih strani sketa.si in presno.si. Kar pa jaz res upam je, da ima kdo izmed vas doma kakšno mojo kuharsko knjigo. Pa tako ne na polici, ampak a več na pultu pomazano z marmelado, pa z vsem tem. Za menoj je že več kot 12 let raziskovanja kulinarike in naj vam nekaj povem. Res ful rad jem, še vse od rojstva. Ok, ampak zdaj pa dost heca. Dobrodošli v Sladki akademiji. Dvakrat na mesec se bomo skupaj podružili in ustvarjali sladke dobrote. Pogledali si bomo tako preproste tehnike, kot tiste malce bolj zahtevne slaščičarske tehnike. Skupaj si bomo pogledali tudi veliko preverjenih receptov in se nasplošno imeli ful dušten. Dobrodošli v prvi epizodi Sladke akademije. Danes ustvarjamo puhast vanilijev biskvit. Recept za ta biskvit sem že kar nekaj let nazaj našel na internetu. Mal sem ga testiral, mal prilagodil po svoje, zdaj imam zapisano točno tako različico, za katero vem, da bo vedno delovala. In to želim podeliti danes z vami. In ne vam nekaj povem, jaz nisem profesionalni slaščičar, ampak sem res velik ljubitelj peke. Z vami bom z veseljem podelil vse izkušnje, ki sem jih nabral skozi leta. Mislim, da se bomo skupaj vsi ogromno naučili. Zato vas vabim, da skupaj kakšno spečemo in seveda kakšno rečemo. Spodaj v komentarju, seveda. No, gremo zdaj peči. Preden začnemo s peko, je dobro, da si pripravimo vse sestavine. Mimo grede, zapisane jih imate spodaj v opisu tega videa. Jajca, mleko in ostale sestavine, ki hranimo v hladilniku, je dobro, da so ugrete na sobno temperaturo, preden začnemo pripravljati biskvit. To lahko tudi malce pohitrimo. Recimo, jaz sicer jajca dam za kakšno uro prej ven iz hladilnika, da se segrejajo, ampak lahko jih pa tudi namočimo v mlačno vodo za nekaj minut in se bodo ravno prav segrela, da se bodo fino ogrela na sobno temperaturo. Mleko pa preprosto pogrejemo v mikrovalovni pečici ali na štedilniku. Pred peko je vedno dobro, da si pripravimo tudi mise en place. To preprosto pomeni to, da pogledamo, katere sestavine potrebujemo in kot rečeno, nekatere tudi segrejemo na sobno temperaturo, potem jih moramo pa še odmeriti, tako da bodo vse pri roki točno takrat, ko jih bomo potrebovali. Pripravimo si tudi tortne obroče, lahko pa vzamemo tudi pekač za torte z odstranljivim dnom. Zdaj si pa dajmo pogledati, kako tale obroč spremeniti s pomočjo peki papirja v čudovit tortni obroč. Papir za peko po potrebi obrežemo tako, da ob straneh nimamo preveč odvečnega materiala. Nato ga pričnemo zavijati okrog pekača. Prvi vogal zavihamo navzgor in ga pritisnemo ob rob. S prsti ves čas pritiskamo papir ob pekač, da bo vse skupaj zavito čim bolj tesno. Na točki, ko se nam papir začne umikati od roba pekača, ga prepognemo, ponovno zavihamo in pritisnemo ob rob. Postopek ponavljamo okoli celotnega pekača. Vmes pa ves čas pazimo, da je papir čim bolj napet. Zaključek papirja še enkrat prepognemo, ga nekoliko napnemo in zavijemo ob rob pekača. Tako, na takšen način lahko preprost obroč za torto zavijemo s papirjem za peko in mu dodamo dno, kamor bomo sedaj lahko ulili biskvit. Zdaj, večina pekačev pride že z fiksnim dnom. Jaz rad uporabljam sicer te odprte obroče, zato ker so res vse stransko uporabni. Dobri so tudi za mus torte, za pite in za marsikatero stvar pri peki. Vse, kar je ostalo, je še, da pekač preprosto namastimo. Jaz imam zelo rad tale sprej. Lahko pa uporabimo tudi olje ali pa maslo. Ta sprej je fin, zato ker se najbolj enakomerno razporedi. Zdaj je prišel čas, da se lotimo stepanja beljakov. Ti bodo poskrbeli v glavni meri, zato da bo naš biskvit res puhast.
Zdaj pri beljakih je pomembno to, da kadar jih stepamo v res čisti skledi, nobenih umazanin ne sme biti noter, na takšen način bomo dobili čvrsto meringo. Pomembno je tudi to, da uporabimo stekleno, keramično ali pa kovinsko skledo za stepanje beljakov. Pa jajca mora biti fajn sveža. Beljake najprej stepamo počasi in na tej točki še ne dodajamo sladkorja. Šele ko se bodo beljaki pričeli peniti, bomo povečali hitrost, jih še stepali in šele na to začnemo dodajati sladkor. Na takšen način bodo najbolj stabilni in naš biskvit bo res držal svojo strukturo. Ko beljaki pričnejo tvoriti rahle vrhove, pričnemo postopoma dodajati sladkor. Vmes ves čas stepamo. Beljake stepamo še približno 5 minut. Takole s pripravo naše meringe smo zaključili. Stepli smo jo do mehkih vrhov. To izgleda takole, preverimo preprosto. Potegnemo ven metlico in ko imamo tako špičko, se more mal dol povesiti. Je pa tukaj tako, da je bolj čvrsto meringo narediti, kot pa preveč mehko. Pa dajmo nadaljevati. Meringa je zdaj v skledi, sedaj je pa čas, da vzamemo rumenjake in jih razžvrkljamo z vilicami ali s takšno luštno, mehno metlico. Takole, rumenjake bomo potem postopoma umešali nežno v tole meringo. Zato je najbolje uporabiti lopatko oziroma špatolo, kot ji jaz rečem. Pa marsikdo drug še tudi. In umešavamo pa s takimi res nežnimi, krožnimi gibi. Boste takoj videli. In namen teh gibov pa je, da izbijemo čim manj zraka iz te meringe. To je zdaj odslej naprej naša ključna beseda. Čim manj zraka ven iz biskvita. Tako v eni dveh rundah ga dodamo, ne vsega naenkrat, ker se tako pač preprosto lepše poveže. Takole gremo spodaj, do dna in dvignemo gor. Poskusimo ne tlačiti sestavin med tem, ko mešamo. Previdno in počasi in ostrajno in naš biskvit bo res popoln. Pri mešanju smo pozorni, da res zajamemo vse sestavine tudi iz takole sten in iz dna. Tako da se res vse lepo poveže. Krožni gibi in potrpljenje. Čas je, da segrejemo pečico, tako da bo dobro ogreta, ko bomo imeli biskvit pripravljen. Mi bomo biskvit pekli najprej na nižji temperaturi, to je 150 stopinj Celzija. Potem proti koncu peke bomo pa temperaturo dvignili na 170 in pekli še par minut takole. Tukaj imamo zdaj beljake, jajca, sladkor, vse je pripravljeno, da dodamo še moko. 120 gramov moke presejemo direkt v biskvit. Vedno je fino presejati moko, zato ker jo s tem prezračimo, zrahljamo. Poleg tega se bodo pa sestavine še lažje povezale. Katero moko uporabiti? Jaz imam kar tole. Pšenično, belo moko, gladka, tip 500. Kar je pri moki za biskvite pomembno je to, koliko ima dejansko vsebnosti beljakovin, torej glutena. Tale moka ima slabih 10%, kar je ravno prav. Več kot je glutena, bolj bo žvečljivo testo, bolj bo tako elastično, tega ne želimo pri biskvitih. Tudi moko bomo začeli dodajati postopoma, ne bomo vse naenkrat umešali. Takole nekje polovico, mislim, ali pa v treh rundah, recimo takole presejemo. To vedno tako fino zgleda, tale moka pada k sneg. In sedaj z enakimi gibi kot prej, nežno, krožno in počasi umešamo moko v biskvit. Šele ko imamo tole popolnoma povezano, bomo dodali naslednjo dozo moke. Smo pa že skoraj tam. Naš biskvit za enostaven puhast vaniljev biskvit je že praktično pripravljen.
Pa še kakšno torto z tega naredimo. Dodamo še ostalo moko in jo nežno umešamo. Če bi želeli pripraviti temni biskvit, bi 30 g moke preprosto nadomestili s 30 g temnega kakava. Naše sestavine so zdaj vse povezane in čas je, da dodamo še zadnje tekočine. Tule imam 40 ml mleka, segretega na sobno temperaturo, 30 g olja, sončnično olje imamo. Lahko bi uporabili tudi kakšno drugo olje, če bi želeli se poigrati z okusi, recimo olivno se super obnese v kakšnih kolačih ali pa tudi v biskvitih, ampak mi danes delamo vaniljev biskvit. Tole malo pomešamo in dodamo še pol žličke vaniljevega ekstrakta. Jaz najraj pečem kar z ekstraktom, sicer pa je fino tudi, če uporabimo tudi kar seveda cel vaniljev strok in dodamo noter semena vanilje. Evo. Takole damo to noter. Lahko bi dodali tudi žličko vanilije, če bi mogoče želeli še močnejši okus po vanilije, ampak tole je ravno prav. Tole preprosto premešamo na hitro, tako da se poveže in kar vse vlijemo. V našo maso za biskvit. Zdaj pa še enkrat nežno premešamo, pa smo pa že skoraj tam. Res izgleda super tale masa in kar je najboljše pri tem biskvitu, pri tem receptu je to, da skoraj vedno prije popolnoma raven biskvit. Ne bomo imeli te kapice odvečne, ki jo je ponavadi treba obrezati. Masa za biskvit je narejena, izgleda takole, malce tekoča. Če vidite kakšno manjšo grudico, notri je to možno, da je beljak, v tem primeru ni noben problem, ker se bo lepo vse stopil v pečici. Sedaj vzamemo naš pripravljen obroč, naš pekač za torte, 20 cm pekač, na oljene že, takole ga postavimo na pekač in biskvit vlijemo van. Če se takole kaj ob robih pekača oziroma naše sklede zasuši, jaz tega ne postrgam noter, zato ker je preprosto potem lahko res kakšna grudica v biskvitu. Takole. V tem primeru res ni treba čisto vsega postrgati. Biskvit preprosto sam takole mečken potresemo, ne točemo ven zračnih mehurčkov, ampak samo da ga zravnamo. In sedaj gre v pečico, pečemo na 150 stopinj, 35 do 40 minut. Potem na koncu bomo pa dvignali temperaturo na 170 in ga pekli še 5 minut. Pečemo 35 minut pri 150 stopinjah Celzija. Na to temperaturo dvignemo na 170 in pečemo še 5 minut. Naš biskvit je končno pečen. Zgleda fantastično, jaz sem zelo vesel za rezultatom. Sedaj ga preprosto, preden seveda ga prestavimo ven iz obroča, ga prestavimo takole na rešetko. In pustimo nekaj minut, tako da se ohladi, potem ga bomo pa še ven vzeli in iz njega kaj naredili. Zdaj, ta biskvit je super, kar tako, če želimo ga uporabiti za preproste torte. Prvi dan je najbolj sočen, tudi naslednji dan bo še v redu. Fajn je pa tudi, če ga namočimo s kakšnim sladkornim sirupom, z dodanimi okusi, recimo vanilija, citrusi, kakšna tonka. Vse te zadeve bi bile zelo zanimive in mu dodamo še dodatne okuse. Zdaj tole malce počakamo, potem pa nadaljujemo. Naš biskvit je zdaj že rahlo ohlajen. Takole, samo ena fotka za na Instagram. Zdaj pa trenutek resnice. Poglejmo, tole, kad dvignemo, bo šlo. Ne bo šlo, bo treba odviti. Bo treba odviti, ampak tale biskvit, takole. Ja, čudovito izgleda, kaj naj rečem. Poglejte, kako je raven.
Če bi se vam slučajno zgodilo, da bi imeli kakšno kapico, recimo, če ni kapica prevelika, lahko biskvit tudi takole vzamete, da se bo zdaj lepo odlepo od peki papirja in ga, ko je še to porahlo, postavite takole na glavo. Jaz upam, da to vidite takole. Ga postavite na glavo in pustite, da gravitacija naredi svoje in ga bo rahlo zravnala. Mi imamo pa tukajle praktično popoln vaniljev biskvit. Zdaj pa dajmo narediti z njim eno preprosto torto. Ohlajen biskvit prestavimo na stojalo za torto. Nanj namažemo jagodno marmelado. Čez razporedimo rezine svežih jagod. Vse skupaj prekrijemo z mešanico stepene smetane in maskarponeja. In zaključimo še z nekaj svežimi jagodami. To je to. No, pa smo prišli do konca prve epizode Sladke akademije. Pripravili smo krasen puhast vanilijev biskvit, ki je res dobro uspel. Jaz upam, da boste ta recept poskusili kdaj, ker je res zanesljiv in čist vedno rata. Poleg tega smo pa naredili še preprosto jagodno torto iz njega. Spodaj v komentar mi pa zapište, kakšne torte pa vi najraje pečete. To je pa to. Se vidimo v naslednji epizodi. Lep dan vam želim in dober tek. Moje ime je Sašo in to je moj masterclass. Hecam se, da gremo kar pečti.